Jaz sem prej še prodal, jaz sem v bistvu od babice do 1000 nemških mark takrat, da sem si minimalista kupil, zaradi tega, ker sem začel ribe pa jajce jesti. To je ful dobra stvar, zaradi tega, ker pač nekdo je verjel to, da jaz bi to mogel jesti in mi je bil pripravljen 1000 mark plačati. En lep pozdrav vsem skupaj, dobrodošli v novi epizodi Dr. Feelgood podcasta. Danes je z mano zelo, zelo posebna oseba. Danes je z mano nekdo, ki bi jaz želel biti, ko bom enkrat odrasel. O, ne! Nekdo, ki ima, zakaj to pravim, ker tisti, ki me poznate, ki me spremljate, veste, da sem bloger, da imam relativno poln blog različnih vsebin, ampak je tukaj ob meni sedi Roni Kordež, znan pod pseudonimom Had, ki me prekaša za milje in milje. Torej oseba, ki ima zelo verjetno enega najbolj vidnih, najbolj prepoznavnih blogov pri nas. Hvala. Danes sem ga povabil, poleg tega, da ga povprašam, kako njemu to uspeva in da meni mimo kamere, ne, v odzadju da nekaj napotkov, ne, zato, ker mi je skrajno zanimiv njegov pristop oziroma razmišljanje o prehrani, o življenju nasploh in to bi rad nekako danes delil z vami. Roni pravi, da ni vegan, ki pa vendarle je vegansko in to, ta militantnost, ne, beseda, ki jo je Roni uporabi, ne, militantnost ne samo pri veganih, tudi pri različnih skrajnostih pri prehrani, ne, naj si bo to LCHF, naj si bo to keto, naj si bo to veganstvo, naj si bo to dieta po kakršnih koli skupinah krvnih ali luninih menah ali ne vem čem, ta več vrednost, ki se jo pripisuje izbranemu pristopu, se pravi samo tako, kot ne, delam jaz in vse ostalo je manj vredno, je za nič in bo pogubilo ta svet, je morda večji problem, največji problem morda celo pravi Roni, a se strineš? Mario, hvala za te besede, v bistvu malo mi je narodno, zaradi tega, ker pač ja, dejansko, jaz sem sam bloger, jaz sem pač nekaj tam pišem in pač ljudje me berajo in to je to. Drugače se pa čist strinjam s tabo, v bistvu ljudje mislim, da se čist preveč ukvarjamo oziroma obremenjujemo z vsemi temi stvarmi, ker pač ja, so naš del življenja, ampak včasih je treba pač preprosto sam pomisliti na to, kaj tebi paše, kaj bi ti pač rad, recimo, ali pa karkoli že, ne. Tako da, iz tega vidika je moja filozofija dokaj preprosta, pač delaš tist, kar ti paše. Do what do will, recimo, ne. To je neka filozofija, ki mi je začela spremljati že vrsto let nazaj in posledično pač sem zdaj leklere s tabo. Yeah. In v bistvu se pogovarjam z nutricionistom, nekom, ki pač obvlada te stvari. Jaz se pa prehranjujem s Coca-Cola, pa z napolitankam, škrincam, pa z zasavskom, glede na to, da prehranjam z zasavskom. Ja, ne? Mislim, zdaj, odkar sem odkril veganske škrince, je to za mene čist nov svet. Ampak ja, funkcioniram in stvar dela. No, vidiš, prej smo se z Ronjem pogovarjali nekako o da pravzaprav kakorkoli kdo misli, da ja, nutricionisti pa vegani pa jaz konkretno, ki morda napišem kaj takšnega, kar je kontra vsem dogmam, ne, vsem skrajnostim v prehrani, med katere morda spadajo tudi vegani, potem misli, da smo mi kar med sabo vsi skregani. Ne? Ampak prej so se pogovarjala z Ronijom o tem, kako pravzaprav, če potegne v črto, so najni temelji postavljeni iz enakih kock. Oba se namreč strinjava, da nihče, da ne bo zdrava prehrana, če nekdo je samo napolitanke in pije Coca-Cola in tudi Roni jih ne. Torej, potrebujemo določena hranila, potrebujemo določene vitamine, minerale in ko to enkrat dobimo, in ko s tem ustrežemo nekemu energijskemu ravnovesju, kot vidite, morda Roni nima dih 30 kil preveč, ne? Potem je vse ostalo stvar posameznikovih izbir, ne? S kakšno hrano on doseže, kaj mu paše, to je pol odvisno. Ne? In moja naloga kot nutricionist je, da mu nekako omogočim znotraj njegovih meja doseči točko 1 in točko 2, se pravi energijsko ravnovesje in optimalno, kar se da dobro zdravje. To, na kar popozarja Roni, se mi zdi pa ključnega pomena tudi, a ne, da znotraj tega ne pozabimo na to, kaj imamo radi, kaj nam pravzaprav paše. Ali se morda odrekamo nečesa?
To je kar nam je ljubo. To je približno ista varianta, kot mrzkaka ženska reče, ne? Jaz zrem sam mim tortice in se zredim. Ja, zaradi tega, ker si obremenjena s tisto stvarjo, ker pač ti razmišljaš, če bom tortico pojedla, jaz se bom zredila. Ja, če ti začneš te negativne misli na sebe vleči, nekaj se ti bo zgodil, saj jaz si tako predstavljam. In jaz pač preprosto funkcioniram. Ja, če mi paše nekaj stvar jesti, jaz jo bom jedel. Če mi neka stvar ne paše, jo ne bom jedel. Definitivno pa, kot si rekel, pač, ne? Bom poskrbil za to, da bom imel vnos določenih stvari pravilno v sebi in pač glede na to, da drugo leto veganstva furam že zdaj, recimo, jaz imam vsake pol leta na ta tehničen pregled, ker mi vzamejo kri, ker pač pregledajo vse stvari in, in reče, wow, pa vi niste vegan, mislim tako, ok, točno to, vse to je to, ne? To je zanimljiva stvar. Če krvna slika, če recimo Roniju stvar funkcionira energijsko, krvna slika štima, polje stvari, ki jih počne, so zelo verjetno ok. Kje so težave, da če nekdo izbere nek način prehrane, pa gre na tehnični pregled, kot praviš, pa da mu stvari, recimo cel kupenih pomankanj, počuten ni ok, spanje ni ok, koža ni ok, cel kupenih simptomov, potem pa on kar še vedno ustraja v tem, ja, nisem se še prilagodil, ne, pod navednicami. Pa pa mogoče, da... Če tako gledamo, recimo, ne, zdaj, ko smo v teh časih, dieta ta, dieta ona, dieta tretja, četrta, mislim, zakaj bi človek sploh neko dieto se izbral? Pač zbereš se tist, kar ti pač odgovarja. Mislim, jaz si tak zagovarjam pač drugo teorijo, ne? Če bi človek vso hrano, ki jo ulovi, pa ki jo sam pridela pojedu, potem ne bilo nobenih problemov v našem življenju. Ampak glede na to, da nimamo časa, gremo v trgovino in kupimo, ne vem, solato iz vrečke. Ali tista solata ista, kot tista, ki jo doma pridelamo, ali pa ki jo dobimo pri starših, ali pa regrat, ga kupimo pač v trgovin, ali pa pač ga naberemo sami. Ja ne, zaradi tega, ker če si regrat, če jo nabira, ti si mogel eno uro se sklanjevati. Samo zaradi odnosa. Počno to. Je čist zaradi odnosa do te prehrane. Jaz sem nekoč pisal en članek, skuhaj si sam dieta. Ne? Karkoli želiš, sam si to zrihti. Ne? To je najboljša stvar. In če bi, recimo, zdaj, ki sem vegan, zdaj lahko pač lepo rečem, ne? Če bi človek mogel samo loviti žival in jo zaklad, jaz mislim, da je bilo ful več veganov, zaradi tega, ker pač to ni tukaj preprosta stvar, kar si, stvar, mislim, divjega prašiča loviti. Ja, mislim, ljudje bi pobegli, če bi jim uspel, ne? To je ta... Tamne za kamero imamo enega, Nenad je vzadej, ki nas nema, ne, Nenad, pozdrav. On je lovec. In bi znal marsikaj povedal o tem, oziroma je že bil gost na tem stolu, je bil že gost podcasta in smo se ravno o tem pogovarjali nekako o tej etičnosti in moralnosti prehranskih izber in da koliko je tu neke sivine vmes pri prehranskih odločitvah, ne, in da ni tako črno-belo, kot bi morda nekdo mislil. Ne. Roni, ti si športnik še vedno, nekoč si bil bistveno bolj privržen temu, ne? Ja, jaz sem mi za Savjak prehajam, ne, v bistvu tako nekaj pri šterih, petih letih so me dali na smučke in jaz sem se takrat odločil, da smučanje je ful fajna stvar. Jaz sem treniral 11 let pa pol, potem sem pač prenehal s tem. Takrat se je bilo tako, to je bila Jugoslavija, 6 parov smučk na leto, smučarska zveza je financirala, to se je dejansko dal. V zdajšnjem cajtu smučanje, dvoje smučaje recimo, da bih mogel en leto, ne gre, kljub temu, da pač strošek je velik. Ne? Takrat so to starši financirali in je stvar dejansko funkcionirala, ampak v nekem trenutku se pač človek nasič tudi snega, zaradi tega, ker 4 mesece vsak dan biti na snegu je bilo čist preveč za mene. Tudi podrejati življenje, smučanje pa tako naprej, cela familija živi, ja, nekje 6 v Jugoslaviji, recimo takrat sem bil, to je bilo super. Potem sem se odločil za rokomet in sem še skoraj 7 let igral rokomet. Potem sem imel malo probleme s koleni, zaradi tega, ker pač to so stvari, ki pride kar zraven, recimo. Pride za tabo malo, ne? Velik. In to je najhujša stvar, ko bi si potem ugotoviš še čez leta, ki si pač zafrknil, ne, stvari. Tako da, takrat, ko sem nehal rokomet, pa sem pa odkril v bistvu gorsko kolesarjenje, v bistvu hoja v hribe, take druge stvari, kjer pač ne tekmuješ več. In jaz sem v bistvu ugotovil vse, jaz sem ful tekmovan človek. To je moj dejansko problem. Ampak jaz sem se mogel začeti nazaj držati. Jaz recimo zelo rad tečem. Tudi dosti hitar tečem. Ampak jaz sem kol nagrad na tekmovanje. Ravno zaradi tega, ker nočem več tekmovati. Ker tekmovanje ni več užitk. Ker najhujša stvar, ki se ti zgodi, je, da greš laufat in se ti gre sam pehanje za rezultatom. Pozabiš na užitk. Jaz kar moraj sam teč in pač, ne vem, sam proti sebi tekmujem. To je pa druga stvar, ker vse uživam. Ljudje pozabljamo, da užitk je več pomembno, kot pa kolajna, zmagati ali pa karkoli že recimo. Ali pa če enačijo ta užitek s kolajno, ne, da drugače proces je vreden le toliko, kot de, končni. Da prideš do cilja, ne, ker to je ta filozofija. Zakaj bi pač se gnal za cilj? Pot mi je bolj pomembna. Ne? Se pravi, kaj naredim na tej poti, kaj odkrijem. In če grem pač sam,
potem to pomeni, da lahko razmišljam, da lahko pač, ne vem, se mi ideje utrnejo. Tako, cel kup nekih stvari, prej je bilo pa samo tekmovanje in usmerjenost proti cilju. Ne. Ta stvar se je spremenila. Leto sem šel, ja, po 25 letih dejansko tekmovati na smučarsko tekmovanje, ki so me pač prepričali v to stvar. Zmagal sem. Ampak jaz se ful nisem dobro počutil. Jaz sem se prav slabo počutil. Zaradi tega, ker vem, kako je to, če si ta drug. In tist, ki je bil ta drug, se je počutil tako, kot sem se jaz včasih počutil, če nisem zmagal. In sem rekel, ne, mogoče jaz res nisem več za to. Ne. To je razlika. Tako da, to je pa zanimivo, ne, da nekdo pravi, da je zmagal na tekmovanju in se je zelo slabo počutil. Ne. Ja, v bistvu to je filozofija, po ja, moje, ki je sam z tega vidika. Zaradi tega, ker če ti gledaš na druge, ne, jaz v življenju vedno rad gledam na druge, jaz ne gledam nase, zase bom že poskrbil. Ne. Najprej bom za vse ostale, potem bom pa še zase. In če gledaš tako, potem v bistvu ugotoviš, da ljudje pridejo k tebi in te izkoriščajo. Ampak sam določen čas, ker potem pač tisti ljudje odpadejo, zaradi tega, ker pač je to neka naravna selekcija. Tako, ta filozofija mi v življenju dosti prav pride, recimo. Ne. Tako, nisem stanovitni človek, zaradi tega, ker tudi jaz pobegnem, če vidim, da pač je nekaj sam energetsko naporno, točno to. Ja. In veliki teh vampirjev v življenju. Ne. Ampak pač ja, potem sam najdeš tisto stvar, ki te zadovoljuje, tisto, ki imaš rad pa tako naprej in potem znotri tega se gibaš. Recimo, jaz lahko tudi zdaj priznam, jaz sem bil v bistvu enkrat v življenju v fitnesu, jaz se nisem dobro počutil. Zaradi tega, ker sem videl vsa tista telesa tam polna, sama sebe pa tako naprej, sem se rekel, to ni za mene. Mislim, jaz sem raje v naravo, če pač moram laufat, ne trenažer, ampak v naravo. Ali pa, tam ne vem, se najde dobro. Točno to. Mi je veliko bliže, ker naravni zvoki, ne glasba, tako druge stvari so, ki te dajo energijo, recimo. Ne. Tam priješ po fitness, pa ja, super. Sej, jaz verjamem, da funkcionirajo te ljudje in super, da pač funkcionira, ampak če imaš možnost, ok, mogoče tudi to, jaz sem Zasavlja. In v Zasavlja je čist druga scena, recimo. Ne. In tudi ljudje smo mogoče malo drugače, malo bolj zagaman, malo bolj zajevan. Tako da, to je po moje razlika. Zdaj si me spomnil vrni na en citat. Meni je zelo ljub filozof je Blaise Pascal, ki je rekel, zdaj ga bom sicer zelo povozil, ne, ampak se bom trudil prevesti, je rekel, da večina tegob modernega sveta izhaja iz osnovne človeške nesposobnosti, ne, v današnjem okolju, recimo, biti sam sabo, oziroma sedeti, on je rekel, sedeti na stolu in početi nič. Ne. Danes imamo telefončke, pa imamo greš trenirati, pa imaš muziko, pa skozi rabeš neko distrakcijo. In kaj si zdaj rekel, ne, da umaknem se nekam, kjer ni distrakcije, veš, pol si bil prepuščen samemu sebi. In pol včasih lahko razumem, da mogoče ti ni všeč to, čemu si prepuščen, če si sam sabo. No, to je ful zanimiva stvar. Ne? V bistvu, ok, 43 let sem star. Jaz v bistvu v življenju v zadnjih 20 let sem bil res redko sam. Pač veze, partnerstva, vse te variante. In potem v bistvu v nekem trenutku ugotoviš, fak, jaz res nisem bil veliko sam. Jaz nisem cele vikende sam s sabo preživljal. Se pravi, jaz nisem najdel te notranjega miru sam s sabo, ampak pač v nekom drugem. In potem začneš o tem malo bolj razmišljati in ugotoviš, v bistvu vse stvari je ful preprosta. Včasih moraš dejansko jeti osamitev, oziroma priješ domov in rečeš, ne uporabljam pač več sodobnih naprav, ne uporabljam telefona, ne uporabljam računalnika, pa tako naprej. Ful težko, ker smo pač konstantno odvisni teh informacij. To nas drajva. Mislim, tako, če na dve minute ne pogledaš na telefon, kva se dogaja, recimo, ne? Mislim, zdaj, jaz nimam telefona. Jaz v bistvu tako, nimam notifikacij vklopljenih. Ničesar tazga več. Zakaj? Zaradi tega, ker hočem sam se podrejati čas. Ker se mi zdi, da najpomembnejša čas. Pogledaš, kot ti želiš. Točno to. Ker mislim, da je najpomembnejša stvar v življenju. Ne denar, ne zdravje. Čas ga imamo. Ker če imamo čas, potem imamo lahko tudi zdravje, ker znamo se boriti s temi stvarmi. Če imamo čas, lahko imamo tudi denar, če ga bomo potrebovali. Ampak čas je tista največja dobrina, na katero večkrat pozabimo. In to mi je ful žal, da pač ljudje... Omejenje, ne? To? Ani? Sam 14 ur na dan. Zakaj ni še ena ura več? Mislim, jaz bi še eno uro jemo vsak dan več. Ampak potem je bilo še to premalj, ne? Vedno je premalj. Enkrat je en kolega zelo dobro rekel, eno uro prej ostaneš, pa imaš eno uro več dneva. Jaz spim ponavadi tam 4 ure, recimo, ne, in potem jaz res ne morem več eno uro, ne, točno to, ne, ker 20 ur pač biti je pa za možgane že naporno, ne, in večer, recimo, je velika tist, umreš, dovesedno se hiberniraš, ne, to. Roni, nekoč si bil vsejed, recimo, temu, ne, si bil bistveno manj, si se ukvarjal s tem po domače, ne, potem pa se je zgodil ta nek preklop, šel si skozi neko fazo eksperimentiranja, ne, ko si verjetno iskal, kaj je tisto, kar pravzaprav tebi zdaj resno paše, a ne? In si potem pristal na,
na teh tleh. Daj mi malo opiši ta proces, tvoj miselni, oziroma ta eksperiment, kako si šel skozi to. V bistvu, pri meni se je začela ta zgodba že nekje drugem letniku srednje šole, se pravi, sem bil star 15 let, vegetarijanci, to je bilo takrat nekaj modernega. Jaz bom vegetarijanc, valjda, svet narobe okrog obrnit in to je to. V šoli so imeli sendviče, so takoj mogli začeti sendviče sam s sirom in mikrovalovka, da so pogreli, pa tako. Nekaj te spremembe. In jaz sem bil eno leto pa pol vegetarijanc in sem se ful dobro počutil. Takrat sem bil militant. Takrat sem tako, ki sem videl koga z mesom, kako lahko, kako lahko. Delal sem škodo. Vsem. Njim, se, vsem sem delal škodo. Jaz sem čez eno leto pa pol zaradi nekih zdravstvenih pač težav, so mi doktorji rekli, rdeče meso je fajn, če ga jemiš, ne. In sem ga jaz začel jesti. Ok, jaz sem se prej še prodal. Jaz sem v bistvu od babice dobil 1000 nemških mark takrat, da sem si mini morisa kupil. Zaradi tega, ker sem začel ribe pa jajce jesti. To je ful dobra stvar, zaradi tega, ker pač nekdo je verjel to, da jaz bi to mogel jesti in mi je bil pripravljen 1000 mark plačati. Valjda, jaz sem se prodal. Stvar rešena. In potem sem jaz pozabil na to. Dve let nazaj sem pa v bistvu bil v Italiji, v neki super fancy restauraciji, Michelinovo zvezdico, neko morsko hrano sem jedel. Jaz sem pojedel, jaz nisem čutil okusa več. Jaz sem imel problem s tem, da ful ba je dobra hrana, men ni bila več. Jaz sem pa eno leto prej dejansko testiral vse burgerje v Ljubljani, vse rebrca, vse, kar se je dal požret svinarije, zdaj lahko rečem tem, tako sem pojedel, ker burgeri pa te stvari, recimo, vse so super pa vse, ampak še vedno. Vse bi takrat mogoče ni bilo tega odnosa, dan se nekaj kao da. Zdaj se je že malo spremenil pa vse to. In takrat sem jaz potem rekel, ok, jaz probam zdaj, kako je to biti vegan. En mesec. Glede na to, da sem pač imel punco, ki je bila veganka, v bistvu ni bilo tukaj težko, zaradi tega, ker je bilo veliko informacij na svetu pa tako naprej in je ful lažji bilo, ker če bi se sam odločil... Podporo si imel? Točno tako, podporo, lažji bilo, ker pač za dva kuhati lažji, kar za enega samega. Tako, ful se stvari drugače bilo. In takrat sem se rekel, ok, po enem mesecu jaz se ful dobro počutim. Jaz sem isto funkcioniral, oziroma več energije sem imel, jaz sem več športu lahko. Vse stvari so bile lažje. Tako, jaz imam 62 kil, približen že tam od 19. leta, se pravi, jaz... Tukaj sva, ne? Tam. Yeah. Jaz ne pač gor, dol, ali pa kaj tazga razen takrat, ko hočem shujšati, potem si recimo 4 kil lahko shujšam, brez problema, ne? Ampak to je večina voda. Tako da jaz se zavedam določenih stvari, ki jih moj telo omogoča, pač tak sem. No, in potem sem ugotovil, da pač meni veganstvo govarja, ampak nikoli nisem rekel, dokdaj bom vegan. Jaz pač... V tem trenutku je tako? Točno to. Zdaj se počutim dober in to je to. Če se bom pa jutri slabo počutil zaradi tega, bom pa rekel, ok, prišaltam nazaj na hrano. Se pravi, ni to neko tisto prepričanje, zdaj pa jaz moram do konca zdržati in bom naredil vse za to. Nesmiselno. Misliš, da je mogoče tudi eden izmed pomembnih razlogov, prej sva govorila o točkah, kjer se strinjava, ne? Prej si rekel, da si jedo dost nepredelane hrane, junk hrane, mogoče tako in drugače problematično, ne, meso tam, tisto meso zelo verjetno ni bilo glih neko kvalitetno meso, potem si pa verjetno zamenil z več vredno hrano, več zelenjave, več sadja, več celih živil, ne, in da je že samo ta switch, ne, ločen od samo mesa per se, ti dal boljše počutje. Čist neko drugo pač počutje telesu, ne, ker ja, ko v bistvu ugotoviš, da pač solata ima dejansko okus in da korenje, če ga iz svojega njive vam potegneš, pišuka, to je sladko korenje, to je čist nekaj drugega. In potem začneš očutiti spet okuse, ki jih prej dolg časa nisi poznal, recimo. Ne? In meni je bila ful zanimiva stvar, recimo, jaz ne pijem alkohola, jaz še v življenju nisem alkohola niti poskusil, tudi ne vem, kaj okusa je pivo. Ne, ne vem. In v bistvu mene so povabili na neko beer tasting in tam so pač vsi probavali piva, jaz sem da popovonil in sem tako naštel 5 sestavin v pivo, kaj je natar in me tako pogleda gospod, ta pač beer sommelier in reče, ne mogoče, vi ste ta pivo že pil, ne, ali pa ste že pač ne slišal. Sem rekel, ne, prvič sem pa nisem ga niti poskusil, ker ga ne pijem. Potem pa zelo dobro občutite pač vonje. Ja, to je to. Spremenile so se določene stvari. Ena skrajnost ali druga skrajnost, pravi Roni. Osnova potem praviš je, kako praviš, da je bil Hipokrat, ali do know thyself. Ne, kot prvo spoznaje sam sebe. Točno to, ne. V bistvu, če se, se, se ljudje bi veliko več ukvarjali sami s sabo, pa to ne mislim s svojim izgledom ali pa karkoli že, ampak s svojim tem notranjim potencialom ga ima vsak zelo velik, pa če dela na njem, mislim, da bi bilo ful men in bolezni in men pač predsotkov in tako naprej. Veliko men vsega tega stresa bi bilo ga imamo zdaj v življenju.
Vse se kao, v bistvu, sami naredimo. Vse, če greš v službo, v stresno situacijo, ja, zakaj pa ne zamenjaš službe? Mislim, vse je ful preprosta stvar. Zakaj hodiš nekam, kjer ti ne paše? Ali pa biti v neki družbi z ljudmi, ki ti ne zadovoljujo tvojih želja, potreba ali kakor. A ni to samo mučenje? Tako, ljudje se premalo zavedamo, da moramo najprej sami sebe ceniti, sebe mitrati, potem moramo še nekoga drugega lahko imeli rad. Ker če imamo pa nekoga drugega rad in s tem kompenziramo, da nimamo sebe rad, kaj smo naredili? Nečemo misli za sebe. Zanim sem slišal en zanimiv govor. Mislim, da je bil ravno Will Smith v enem izmed svojih nagovorov na YouTube, ki je rekel, da kot sva rekla, prej najprej spoznaj sebe, spoznaj, kaj je tvoj ogen in prižgi ga. Uh-huh. Potem se pa obdaje z ljudmi, ki ta ogen ali podpirajo, ne, uh-huh. in se ogni tistih, ki ga nanj ščijejo, kaj bo rečeno. Ne? Ki ga ugašajo. Ki ga ugašajo. Točno to. Tako, ne, in v bistvu, apropo temu, kar si... In v bistvu v življenju moraš iskati ljudi, s katerimi si, zdaj bom mogoče čudno besedo, energetski ravni, jaz ne verjamem uga boga energije pa te variante, ampak pač ja, z določenimi ljudmi se lahko v minut zaštekaš in pač veš, da se boš lahko pogovarjal ure in ure. Z določenimi ljudmi se pa ne moreš. Recimo, greš na date z žensko, picture perfect, mislim tako, wow, iz revije, ja, ja. Ampak po dveh minutah rečeš, a se lahko ustrelim, ej, mami me kliče, moram jeti neko silo, ali pa kar, mislim, karko že, nekaj, ja. Sam tu pač pobegneš, ne, to. In to mislim, da je naš problem, ker ne znamo reči ne, se pa enkrat naučiš reči ne, je pa malo lažje ne. To nas v bistvu ful umejuje. Slovenci smo. Nismo navajeni tega, da pač, ja, vedno bomo kimar, vedno bomo tam nekaj obogljali. Ustražljivi. Točno to, vse bomo radi. Ne, včasih moraš pa pomisliti, da si najprej ti, pa je pa še nekdo drug, ne. Kaj pravi, najprej daš sebi, ne, v avionu, daš najprej sebi masko za kisik, potem pa še do otroku, oziroma komu druge. Ampak, a veš zakaj? Zdaj, ker tam je kisik in ti si mislim, smejalni plin in se ti začneš smejati in otroka pomiriš, se jim predvidevam, ne. Nisem še bil v tej situaciji in tudi upam, da ne bom, ne, tako da ja. Ja, malo ja. Šale. Ja. Volim ta zadnji del pogovora, sva se zmenila nameniti nekako tvojim nekaj točkam, ne, ki si jih morda, ali pa lekcijam, ne, ki si jih v tem zadnjem obdobju uspel nekako si izpisati, ki bi jih lahko podal svojim sledilcem, gledalcem. Šel si skozi res neko tako zanimivo pot in športno in prehransko in ne, ta filozofija tvoja mi je zelo simpatična, pa me zanima recimo, kaj si se na tej svoji poti naučil in kaj bi lahko svetoval gledalcem, svojim spremljevalcem Ronijevih recimo 5 točk za feel good lifestyle. V bistvu, ta prva stvar, če si sam povedal, pot je važna, ni cilj važen. Se pravi, če boš na poti užival, potem ti cilj nikoli ne bo važen. To je varianta, ki jo jaz vedno zagovarjam. Pač, ne? Če se odločiš, da greš na morje in imaš splaniran to, pa to, pa to, pa to, pa to, bo ena stvar šla na robe, bo šlo vse na robe. Ker se ti bojo podrl vsi plani, ki jih imaš. In najbolj popolno žensko ob sebi, najbolj popoln dan, najbolj karkoli že, ampak te bo ena pikica zmotla in vse bo padl v vodo. Se pravi, stvar ne bo več imela smisla. Torej, če znaš pa sam na tisti poti uživati in iz tiste poti nekaj ven dobiti, mislim, da si veliko več naredil za sebe, kar pa če si prišel na cilj in zdaj bo tako, kar si. Včasih so te iluzije, ki si jih ustvarimo sami, se pravi, pričakovanje ali pa karkoli že veliko preveč. Druga, moja točka recimo bila ravno povezana s pričakovanjem. Če človek nima pričakovanj, ni razočaran. Se pravi, če ti nič ne pričakuješ od nekoga, potem dobiš ti vse. Zaradi tega, ker pač je ful preprosto. Če jaz pričakujem, da mi bo nekdo dal 100 tisoč evrov, ki mi jih ne bo dal, bom jaz razočaran. Če pa ne bom pričakoval in mi bo dal evro in bom jaz s tem lahko, ne vem, kupil Coca-Cola, bom pa jaz srečen. Pa je ful preprosta logika. Zaradi tega, ker pač je v bistvu pričakovanja so fuljeva v našem življenju. Zaradi tega, ker vsi imamo neka pričakovanja, pa ne vem, karkoli narediš, so neka pričakovanja. Nekdo me bo pohvalil in potem te nekdo ne pohvali in se razočara. Zakaj? A je treba sploh razočaranja v življenju? Ne, v bistvu jih samo odsmisliš, recimo, ne. Ja, je težko, recimo, ampak po drugi strani se pa, recimo, tudi to da. Se strinjaš, da imajo pričakovanja več za upraviti z nami samimi, v bistvu kot pa s tisto osebo konkretno, a ne? Ful. Pravzaprav gre za to, da imaš, pričakovanja nimajo veze s tabo. Ešte pričakujem, da ti danes prideš, ali pa da ti nekaj pametnega poveš, pa če je to moj problem.
Ampak točno to si zdaj zelo dobro povedal. V bistvu pričakovanja so naša, ne vem, rak rana, ki v nas ubijajo, recimo. Ne? Zdaj, ker pač ja, zakaj se vedno naredimo iluzijo? To pa to, bo se, to pa to se bo zgodilo. Ja, ne, prepust se. Včasih se sam prepust. To je ista varianta, ne, ne vem, jaz zadnje pol leta skačemo v hladne vode, se pravi, ne vem, nek... Neka stvar, ki me je pač zdrmala in se nekaj bom začel. In me vsi sprašujo, ja pa greš prej pogledaj, tukaj je globoka voda, pa tako naprej. Ne, v bistvu skočim. Ampak vem, da bom preživel, vem, da sem nič naredil, zaradi tega, ker pač zaupam sam sebi, recimo. Ne? Se pravi, če zaupaš sam sebi, tretja točka, zaupi sam sebi in tudi svet ti bo zaupil. To je ful pomembna stvar. Mislim, da se ljudje tega ful premalo zavedamo. Če si samozavesten, v bistvu lahko pristopiš do kjerekoli deklice. Če si samozavesten, greš lahko do šefa in rečeš, jaz bi imel višjo plačo. Če si samozavesten, v bistvu te bo policaj ustavil in boš svojo samozavestjo, ne aroganco, ampak samozavestjo. Razlika, ne? Točno to razlika. Ful velika razlika. Ampak ljudje se ne zavedamo, ker mi smo pa aroganten, mi pa... Sorry, ne, pač, ja, okej, okay, naredil sem napako, prav, se upravičujem, pač ne, ampak nisi pa tisti ta mehan tam nekje. In bo čisto stvar drugače rešila. Tako, včasih je treba sam stvari malo v naših glavah drugače obrniti. Je pa res, da je to pač neka pot, recimo. Ne? Ok, četrta stvar, ki se mi zdi dokaj pomembna. Ne? Če hodiš v službo, potem delaš nekaj narobe. Ne hod v službo, hod v tisto stvar, oziroma deli tisto stvar, ki je za tebe užitek. Torej, boš užival v nečem, kar delaš. Torej, ne boš rekel, grem v službo, ampak grem nekam, kjer uživam. Se pravi, izpopolni se na ta način, da pač najdeš stvar znotri tizga. Vemo, da ni popolne službe, vemo, da ni popolne službe, ni česar, ampak vedno lahko najdemo pa pač neko stvar, zaradi katere je vredno to. In ta prvič, ki te stisne pri srcu, ki reče zjutri, v službo bom imeti. Daj odpoved. Naj drugo službo. Vedno je možnost najditi nekaj novega. Ni tukaj težko, kar si ljudje predstavljajo. Ja, če si star 60 let, pa če je to pač, ne vem, ta prva služba bila, ki si jo zgubil ali pa karkoli, to je druga stvar. Ampak dokler si pa mlad in mladi, mislim, da bi mogli se tega čez dali bolj zavedati, da pač treba je poskust. Včasih so rekli starši, prva služba, redna služba, familija, to in potem pač do konca življenja v isti službi. Come on, to ni življenje več. Naše življenje je že nekaj drugega, rata, ne? Sploh zdaj. Ja, zameni služba, najdi se. Probi v življenju najdi tisto stvar, ki te osrečuje, oziroma ti se po tvoji passion poslovi. Ti si najdel? Mislim, da sem najdel. Mislim, da sem najdel. Sicer sem bil pripričan, da sem jo najdel že malo nazaj, pa sem bolj ugotovil točno to. Zaradi tega, ker pač vedno je treba iskati nekaj novega. Ne? Tako Steve Jobs je rekel, pač ne, zelo lepo, ja, poskuste. Dokler nam te poskusili, pa če nam te vezi. A je lahko to nekaj, kar se mogoče tekom različnih življenjskih obdobij spreminja? Ja. To nekaj. Ljudje mislim, da narobe se interpretirajo včasih to find your passion. There can be more passions. Exactly. Zaradi tega, ker vsaka stvar, že vsak človek pride v tvoj bližino, recimo, ti prinese nekaj novega lahko. Ne? In v bistvu, če si ti dokaj empatičen, se pravi, pobiraš tiste stvari od človeka pa tako naprej, ne? Potem lahko iz tega nekaj narediš. Če pač ti tega ne znaš, potem pa pač ja, bo verjetno tudi tista špura, ki jo imaš, fijakarski konji, sej, bodmo realni, večina ljudi živi tako, pač služba, pijača, pir, domov spat. Služba, pijača, pir, domov spat, recimo. In to je pač, pol, ne vem, pol rečeš, kaj je bilo pa zadnjih 10 let, kaj sem pa jemal od tega življenja, recimo, ne. A sem jemal kaj? Ja, v bistvu ne, ne. To je razen, moje. Razen, to njegov fashion. Ja, recimo, super, če je, to pač, je, ampak če se človek ne zaveda, če mu nihče ne pokaže ogledala, potem mogoče je to za njega res njegov fashion, ne. Je pa vprašanje, a je to ali ni to, recimo, ne. Še peta stvar. Peta stvar. Ne vem. Ne vem, kaj bi bila peta stvar. V bistvu... Te štiri si tako lepo povedal, da mi je kar... Ne, ne, peta stvar je pa najboljša. Jo že imaš, ok. Mam. V reality showih vedno smo slišali ene in iste stvari. Bodi to, kar si. V bistvu, ja, jaz se ful strinjam z vsemi temi, ki so vedno to govorili, ampak najprej odkri, kaj si. Najprej iznajdi samega sebe. Najprej pač ugotovi, kje je tvoje mesto. Torej, stvar bi jaz vsem v Sloveniji položil na srce. Do 40-ga leta si vzem eno leto časa zase. Prišpari denar, ne vem, odloč se, na mesec nucam 500 evrov za to, da preživim. Probi
biti eno leto brez stresa, brez službe, brez česar koli že in razmišljaj o tem, kaj bi rad postal. Naslednjih 40 let boš delal v bistvu isto stvar, kot si jo pač prej delal, če ne boš tega naredil, če ne boš presekal tega nekega vzorca miselnega, ki ga imamo v glavu, recimo. Ne. In če boš ugotovil, da v bistvu 40 let si dejansko stran vrgu, imaš še vedno možno 40 let uživati, ker sam eno življenje imamo in tega se ful premalkrat zavedamo. Se pravi, to, kar pa ti, recimo, ne, mi je pa všeč, se pravi, zdrava hrana, zdravo prehranjevanje, zdrave navade, pa tako naprej. Ja, to je pač predpogoj za to, da lahko ti potem doživiš 80, 90, 100 let. Meni enkrat je na deklica zelo lepo rekla, jaz ne bi rada, da boš ti na stara leta bolan. Zdaj skrbi zase, ker jaz ne bom mogla skrbeti zate. In zakaj mi to govoriš, mislim, kalo? Ampak ful lepa stvar, zaradi tega, dejansko pač je nekaj zelo tazga iskrenga, nežega ja. Povedala, ampak v tistem trenutku je bilo narobe razumljeno. Ja, to dosti krat tudi ljudje mislijo, ne, da zdrava prehrana, če smo recimo kot nego kot jaz, da pa mislim, da je to najbolj pomembna stvar. In to dosti krat nekako poskušam skozi svoje delo, ne, skozi pogovore, z njim, kot si ti res me vedno znova prezeni, da ni vse bistveno večje življenje kot jest vse perfect ali pa se istovetiti z enim načinom razmišljanja, z enim načinom prehrane, z enim načinom treninga, ne? Biti kot tist proceduralni kon, kot si rekel, ne? Da je mogoče več v življenju kot pa samo to, da zato recimo ime samega brenda mojega je feel good, ne? Se pravi, to dobro počutje. Ampak to ni samo ena stvar, ni ena stvar, to je sto stvari, ki jih je prepletanih, to je od filozofije, to je od pač počutja fizičnega in notranjega, tako vse stvari so združene v tem, ampak ljudje se ne zvedajo, da je feel good, ni samo to, da boš lepo zgledal. Ali pa da boš ful zdravo jedel. Točno to, ali pa da seš najdražji avtomobilom vozil. Kaj ti pomaga najdražji avto, če boš čez 5 let jemo, ne vem, vse težave zdravstvene pa tako naprej, recimo. Ne. V bistvu to si zelo lepo povedal, zaradi tega, ker mi dva imata v enem komadu, pač ne, nisi samo to, kar ješ. Ne. Ja, zelo drži in zelo se strinjam. V bistvu, ful prav. Ker v bistvu, velik večji so naše življenje. Problem je samo v tem, da se prepozno začnemo zavedati tega. Ponovati se začnemo zavedati tega, takrat te že kaj prepozno, takrat začnemo razmišljati, ja, zakaj je bilo pa to. Škoda. Ljudje imamo ful možnosti, da živimo in da pač nekaj ustvarimo iz sebe, sam dati si moramo možnost. Ne smemo pač verjeti, da to, kar se nam dogaja, da je to vse, kar se nam bo dogajalo v življenju. Ne. Sej, verjetno isto ti. Ti bi se verjetno lahko odločil in ne bi šel v ta način življenja, kakor si, ampak si se odločil za drugačen način življenja. Zaradi tega, ker pač najlažje biti pasivno vdan v sodo. Mislim, ja, in jaz bi isto lahko rekel, jaz sem iz Zasavja. Briga mene za vse stvari. Ja, Zasavja. Sem jaz začel 13 let nazaj pisati blog, sem si sprašal, kaj ti to znači, zakaj bi ti to delal? Ne vem, mislim, da imam nekaj zapovedati. Mislim, da pač imam nekaj vse. Pa takrat še, ko v bistvu pisanje bloga je tako, da si zmešan. Točno to. In isto kot zdaj, recimo, kot mislim, ki rečejo influenceri pa te variante. Super, ampak te influenceri bojo trajali eno leto mogoče, potem ne bo več tega, recimo, ne? Potem se bo neka to... Nova stvar, neka nova stvar. Treba prilagoditi se bo treba. In jaz v bistvu se ne, sebe nikoli nisem za influencere, pa nači, jaz sem sam človek, ki ima svoje mišljenje o določenih stvarih in to komuniciram. In zato si influencer. Ne, jaz noče biti influencer. Influencer. To sem namenil, rekel. Ful, ja. Ampak, kaj jaz slišim to besedo, meni je tako, ja, okay, vidim. Zakaj je treba pač nekomu dati neko označko? Ja. To je isto, kar, ja, jaz sem človek, ampak to je vse, kar sem jaz. In vse, kar je pa ostalega prišel zdrav. Ne, se to pravi, zato si jo negodiš. Ne, hvala. Ne, jaz sam problem imam dejansko s tem, zaradi te, ker označke so čist nesmiselne. To je približno isto prej, ko sem rekel, fitness seriji, recimo, ne, ali so to bodybuilderi, ali so to kar... Kdorkoli, ja. Kdorkoli že, pač, tako, grdo se sliš, v bistvu, ne, ampak se ne želiš, tako kot influencer, ja, nekdo bo ful ponosen, mislim, vidim napis na televiziji influencer, kar je tudi tako, wow, kvaš, kaj. Ne, dobro si prej rekel, Roni, le, če ne veš, kdo si, potem rabiš nekaj, s čim se lahko istovetiš. Nocaš title. Recimo, ta title, ne, se pravi, ta označka. Ker to pol si. Točno to. Zdaj, tega, ker to, ki ti pa nekdo drug da to označko, ja, pa je pa to nekaj drugega, če se pa ti daš sam sebe, recimo, ne. Jaz sem vedno to stvar tako pogojil v firmah, recimo v agencijah ali pa kaj tazga, ne. Daljši je bil njegov naziv, menjša je bila plača. Ja, zdaj, tega, ker pač tak naziv to že ful veliko pomeni, ne. Boljši. Ne strinjam se s tem, ne. Tako da je, definitivno se mi zdi, ja, zanimiv pogovor oziroma zanimivo vprašanje za tole. Tako, v bistvu,
dejansko v teh stvarih ne pišem. Zato sem rekel, daj moronijo spraviti pod kamero, ne. Ker v bistvu to lahko dejansko sam poveš v takem trenutku, ampak če se jaz sem delal, klene, ne bi dobro počutil, jaz ne bi mogel tega govoriti. Mm-hmm. In jaz sem dobro počutil. To mi je veliko meni. In v bistvu, če sem jedel, ok, zdaj bom rekel spodobno, energetsko, oziroma pač, ne vem, von, te sveče, recimo, mi je fenomenalen, ker je vanilija, ker je tak von, ga imam jaz srč, recimo. Ful. Nisem vedel tega. Ej, ni na ključi, ni na ključi. In jaz se ful dobro počutim, tako, ja, jaz bi lahko zdaj ure in ure se pogovarjal take stvari, ker ponavad se takih stvari z ljudmi res ne pogovarjamo. A ni to problem? Ja, ne znamemo se čas, le sred dneva sem se vzal čas, posnela se recimo en tak pogovor, ki je postal podcast, mogoče ga bo lahko nekdo zdal nodo, poslušal med vožnjo službo naslednji dan in mu boš prežgal eno ne, miselni switch. In jaz mislim, da je to pomembno in da v bistvu, če bi ljudje se več med sabo pogovarjali, pa to ne govorim zdaj, greš v družbo in vsak na svoj telefon in tipka in tako naprej, ampak dejansko se pogovarjali, če bi ljudje imeli možnost se družiti z isto mislečimi, se pravi nek library clubi ali pa kaj takega, ker pač dobiš se z ljudmi, ki podobno razmišljajo, pa to so lahko čist različni ljudje, stari, mladi ali pa karkoli že, to potrebujemo. In tolerantni do drugače mislečih. Točno to. To je zelo pomembno. Včasih se ljudje kaj znamo dobro pogrupirati v skupino istih mislečih in potem ustvarimo nek kult, ki pluva čez vse, ki ne mislijo enako. Ne? Tako da eno in drugo mislim, da v tej družbi mogoče primakuje. Ful se strinjam in problem je takle, ker greš z neko družbo, nisi odprt za drugo družbo. Ja. In potem si pač svojo družbo, gledaš nekoga na drugi strani, pa bi šel do njega, pa ker je tvoja družba kle, ta homogena, ne greš. Ja, ne greš, ne. Da ne bi kaj bojo pomislil. Točno to. Se ne spodobi. Škoda, škoda. Včasih je treba pač narediti stvar. Recimo tukaj sem jaz ta prvič, ko sem skočil v to ledeno vodo, je bilo tisto, what the fuck, a mi res tega treba? Yeah. Wow, uživo sem, cool je bilo, the best je bilo. Adrenalina je bilo ful več, kar ga pa, ne vem, parkiram koli drugim športu. Ja, valjda, to je fajn. Ja, si adrenalinski džanki. Sam, sam. Si, v bistvu, mislim, da smo vsi ljudje, sam ne vemo, ja. Ker ne pridemo do tiste točke, kjer bi lahko to izkusili. Ja, nekater mi je adrenalin, če greče z rdečo luč na semaforju. Sorry, res, zakaj bi pač nekoga drugega poškodval? Če ni treba, recimo, ne? Tako, kle pa pač ja. Treba je samo pomisliti, a ti to odgovarja ali ti ne odgovarja. Roni, hvala ti za ta čudovit pogovor, res. Enako. Mi je bilo veselje. Enako. To bo še kdaj zikre ponovila, no, če ne pred kamero, pa vsaj. Offline, off, definitivno. En lep pozdrav, sem res vesel, da ste, če boste, no, in da ste spremljali ta pogovor. Več o Roniju seveda si lahko ogledate na njegovi internetni strani. Hat.si. In definitivno mislim, da je to teh tvojih 5 točk si zasluži en blog post. Definitivno si bo, zaradi tega, ker v bistvu zdaj sem jaz povedal 5 stvari, ki sploh nisem prej razmišljal. In so same od sebe prške, to bi jo ful všeč. Ful sem vesel, ful, resno. Hvala vam, lep dan še naprej in naslednje.